Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo. Naš današnji gost je politolog, sociolog, pravnik dr. Dejan Valentinčič. Z njim bomo spregovorili o Slovencih v zamejstvu in po svetu in o njegovih knjigah. Začetek pa si oglejmo kratek prispevek o našem gostu. Dejan Valentinčič se je rodil leta 1987, z odliko je diplomiral in magistriral na Evropski pravni fakulteti, doktoriral pa na Fakulteti za uporabne družbene študije pod mentorstvom svetovno znanega sociologa dr. Nikolaja Genova, zaslužnega profesorja Freie Universität Berlin in so mentorstvom pravnika dr. Jerneja Letnarja Černiča. V preteklosti je bil zaposlen kot asistent na FDŠ, svetovalec v pravni službi Agencije Republike Slovenije za okolje, mladi raziskovalec na FUČ, sodniški pripravnik na Višjem sodišču Koper in državni sekretar na Uradu Vlade Republike Slovenije za Slovence v zamejstvu in po svetu. Še v času študija je bil tudi stažist v Evropskem parlamentu, tri poletja pa je preživel v Celovcu, kjer je bil počitniški sodelavec časopisa Koroških Slovencev Nedelja. Vse od takrat kot publicist redno sodeluje s številnimi mediji v matici, zamejstvu in izseljenstvu. Aktiven je tudi v več nevladnih organizacijah. Docent dr. Dejan Valentinčič je primarno zaposlen kot pravnik na okrožnem sodišču v Novi Gorici, dodatno pa še kot vodja Centra za družboslovno raziskovanje pri Ameriško-slovenski izobraževalni fundaciji ASEF in prodekan Fakultete za slovenske in mednarodne študije Nove univerze. Na Fakulteti za uporabne družbene študije je habilitiran kot docent za področje politologije, na Evropski pravni fakulteti in Fakulteti za državne in evropske študije pa kot docent za področje ustavnega prava in človekovih pravic. Je avtor številnih publicističnih in strokovnih člankov ter treh knjig. Gospod Valentinčič, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo. Lepo pozdravljeni. Začetek bi vas vprašal, s čim se vi raziskovalno ukvarjate? Torej, zanimajo me predvsem ta narodna vprašanja z različnih zornih kotov, tako da do sedaj sem največ pisal o Slovencih v zamejstvu in po svetu, pa tudi o položaju manjšin in priseljencev v Sloveniji, torej vse to, kar nekako tvori to našo slovensko državo in seveda tudi dele slovenskega naroda izven države. No, glede na to, da ste bili v preteklih letih državni sekretar na Uradu za Slovence v zamejstvu in po svetu, bi vas najprej vprašal, kakšen je odnos slovenske države do zamejstva, do Slovencev po svetu? Torej, objektivno gledano, čeprav moram priznati, da sem bil tudi že večkrat do tega kritičen, ni tako slab odnos, torej Slovenija ima razvite neke politike, goji redne odnose, 500 milijonov Slovencev, ki živi izven meje. Seveda je pa to vedno spet nek izziv, kajti družba se spreminja, svet se spreminja in seveda zato tudi pristopi se morajo nekako modernizirati in seveda zdaj to, ali se ti pristopi dovolj hitro modernizirajo, ali bi se dalo kaj drugače, boljše nagovoriti, o tem pa seveda lahko še veliko poveva. Če greva konkretno posameznim zamejskim skupnostim, torej recimo, če se ne predotakneva položaja Slovencev v zamejstvu na Mačarskem, večinoma vemo, da živijo v Porabju. Kakšen je zdaj njihov status tam, kakšen je njihov položaj? Tako torej, avtohtone slovenske manjšine živijo v vseh štirih sosednjih državah. Med temi štirimi državami pa je skupnost najmanjša na Mačarskem, torej v Porabju, to območje ob reki Rabi, kjer lahko tudi rečemo, ne samo, da je ta skupnost najmanjša, nažalost tudi stopnja njene vitalnosti in njene življenjske moči je verjetno najmanjša med vsemi štirimi skupnostmi. Tukaj je ena taka zanimiva stvar, torej gotovo porabski Slovenci kot nasplošno Prekmurje so imeli eno drugačno zgodovino, znotraj Avstro-Ogrske je bil to del Ogrske, torej tam je vse do razpada monarhije bila seveda mađarščina, uradni jezik, šole so bili mađarščini in tako naprej. To je seveda na to območje vplivalo. Obdobje med obema vojnama, lahko rečemo, v nobeni tej državi ni bilo ne v Avstriji, ne na Mađarskem, niti v kraljevini SHS do manjšin zelo naklonjeno. Potem, po drugi svetovni vojni pa je bila taka zanimiva stvar, da najprej seveda sta Jugoslavija pa Mađarska kot obe komunistični državi nekako začeli plesti zelo bližnje vezi in pričakovalo se je, da bo tudi na položaj manjšin to zelo pozitivno vplivalo, ampak po sporu v Informbiroju se je ta stvar radikalno obrnila, tako da je bila meja hermetično zaprta, to obmejno območje je bilo izseljeno stradi Mađarske in življenje tam je bilo zelo težko. Tako da recimo tudi ljudje, ki so nekako seveda jih vezale neke sorodstvene vezi do sosednje vasi, ki je bila na drugi strani meje, so potem morali
se recimo dve uri voziti preko mejnih prehodov in tako naprej, da so prišli, ampak hkrati ob vseh teh torej, težavah in omejitvah je pa ta zaprtost območja pa tudi nekako doprinesla od tega, da se je recimo v tem kotu, v teh vaseh, to arhaično slovensko narečje, porabsko narečje ohranilo. In ljudje so živeli naprej, medtem ko po demokratizaciji, liberalizaciji obeh držav, seveda so ljudje začeli tudi širše gledati, kako bi čim boljše živeli, kje bi si lahko odrezali večji kos kruha. Tako da en tak razvoj, ki se je zgodil v zadnjih 30-35 letih, je, da je slovenščina se že precej izgubila med porabskimi Slovenci in recimo, čeprav imamo danes dve narodnosti šoli, ker ste nekako v načeloma dvojezični, pa še eno, kjer se dodatno uči slovenščino, je zelo malo otrok, ki od doma prinese še vedno slovensko, ampak je zato že njih že nekaj pogosto tuj jezik, kar pa ne zdaj avtomatično pomeni, da ti ljudje tudi ne čutijo več nekaj pripadnosti slovenstvu, ampak je, lahko rečemo, ta pripadnost ni več tako vsakodnevna, ni več tako poglobljena in tako naprej. Zdaj, moram ob tem tudi reči, da je v zadnjem desetletju prišlo na Madžarskem do precejšnjega izboljšanja položaja manjšin. Zdaj, zanimivo je, takrat, ko je Viktor Orban postal predsednik mađarske vlade drugič in je začel spreminjati ta odnos, marsikdo je pričakoval, da bo poslabšanje, torej, da bo manjšino se slabo godilo, ampak dejansko je prišlo do precejšnjega izboljšanja. Najverjetneje je seveda zato, ker je preko tega tudi mađarska vlada poskušala legitimirati svoj odnos do mađarskih zamejcev, torej, da so tudi do manjšin prijazni in dejansko je prišlo do precejšnjega, celo šestkratnega povečanja finančnih sredstev, pač šole so boljše, ker jih sedaj manjšine same upravljajo, več medijskih vsebin in tako dalje. Poleg tega pa, če govorimo o porabskih Slovencih, ker sedaj na Mađarske več manjšin, tudi znotraj manjšine je prišlo do precej sprememb, tako da recimo pri obeh osrednjih organizacijah se je zamenjalo pomladilo vodstvo in tako naprej. Slovenija je sprejela en poseben vladni program finančne pomoči gospodarskemu razvoju porabja, potem sta obe vladi sprejeli sporazum, da boste namenili v naslednjih par letih 8 milijonov torej za razvoj tako porabja kot Prekmurja. Torej, stvari se spreminjajo. Zdaj je seveda vprašanje, kakšne sadove bo to obrodilo, kaj bo to prineslo, je še odprto. Ampak lahko rečemo seveda, da so bile te spremembe nekako zadnje upanje, ker te stvari res niso še najboljše. Kot rečeno, o rezultatih pa je še prezgodaj govoriti. Nedvomno je številčnejša narodna skupnost na avstrijskem Koroškem, a ne? Torej v nekdani zibelki slovenstva, kot smo rekli. A ne? Lani novembra je Nataša Pirc Musar kot novo izvoljena predsednica republike nekako za avstrijsko radio televizijo ORF izrazila prepričanje, da so manjšinske pravice v Avstriji zgledno urejene. A ne? Na to so se kritično odzvali v Narodnem svetu koroških Slovencev, ki so poudarili, da se ta državna pogodba iz leta 1955, ki vključuje tisti znameniti, mislim, da 7. člen, ne izvaja zgledno. Torej, kakšen je po vaše torej, ta položaj Slovencev na Koroškem? Torej, v zadnjih letih, lahko rečemo, sploh v zadnjem desetletju, je prišlo do določenih sprememb, torej dejansko se je spremenila klima, torej ni več toliko protislovenska sentimenta, ni več toliko napadov. Seveda, kar se pa tiče same nekako realizacije manjšinskih pravic, pa so stvari daleč od idealnih. Recimo, če dam en tak primer, recimo avstrijska državna pogodba predvideva tudi dvojezično topografijo, ne določa pa nobenega odstotka manjšinske prebivalstva, torej slovenske prebivalstva, ki mora biti v nekem kraju, da do te topografije pride. In na to je Ustavno sodišče preko serije sodb, ki jih je sprožil kot pobude odvetnik Rudi Volk, odločilo, da je 10% Slovencev tista meja, kjer mora biti dvojezičen napis. Na to so tri osrednje avstrijske stranke leta 2011 sprejele ustavni zakon, da je to 17,5%. In ker je to ustavni zakon, je sedaj interpretacija avstrijskega ustavnega sodišča, da oni tega ne morejo več razveljaviti. Čeprav tako klepajo, lahko povem, da slovensko ustavno sodišče, recimo nemško ustavno sodišče, presojo tudi ustavne zakone, avstrijsko se je odločilo, da nima pristojnosti. Zato, tako da recimo s tem je dvojezičnih krajev precej manj, kot bi jih lahko bilo. Ne nazadnje pa je ta napredek prinesel tudi poslabšanje, tako da imamo danes na južnem Koroškem preko 20 različnih kategorij Slovencev postopnih pravic. Torej, a lahko
na občini govorijo slovensko, ali lahko uporabljajo slovenščino, recimo na sodišču, ali imajo dvojezično tablo in tako naprej. Torej, ni nekega enotnega modela varstva. Poleg tega pa mogoče bi tako malo nekonvencionalno nagovoril še en tak sodoben izziv. Ena stvar, ki pesti Koroško in posebej koroške Slovence, je, da zelo veliko mladih, torej večina mladih po končani srednji šoli se odpravlja na študij na Dunaj ali v Gradec. In zelo veliko jih tam ostane. In danes, recimo, tako vprašanje imamo mi več koroških Slovencev na Južnem Koroškem ali na Dunaju. In seveda na Dunaju pa teh manjšinskih pravic ni. Tudi moramo biti iskreni, seveda ni realno, da bi bil cel ta komplet manjšinskih pravic v enem takem velem mestu, ampak vendarle, kar se pa tiče vprašanja, recimo, učenja jezika, šolstva, ne nazadnje tudi kulturno skrbe in tako naprej. Mislim, da tudi tukaj bi morala Avstrija več narediti in ne nazadnje Slovenija pri tem bolj ustrajati, torej, da imamo danes zelo močno to diasporo koroških Slovencev, ki ostaja brez pravic in s tem pa seveda nažalost tudi Koroška brez te mlade življenjske moči. No, sedanja predsednica republike Nataša Pirc Musar je letos oktobra razburila tudi slovensko narodno skupnost v Italiji, a ne? Ko je pri svetem Ivanu v Trstu odgovarjala na vprašanja slovenskih dijakov in dijakin. Tamkajšnja dijakinja jo je namreč vprašala, če citiram, manjšina brez domovine ne more, obratno mogoče gre. Se vam zdi, da matični Slovenci dovolj dobro poznajo in upoštevajo svoje zamejce. Konec citata. In potem je predsednica odgovorila, vaša domovina je Italija, vi prispevate k razvoju, sožitju in kulturi Italije, tega nikoli ne pozabite. Konec citata. Kako to komentirate? Ja, torej, prej ste omenili že ta lapsus, ki se je predsednici zgodil glede koroških Slovencev in v enem takem podobnem intervjuju sem jaz takrat tako benevolentno dejal, da sem bil po eni strani celo vesel, da je do tega prišlo, ker sem rekel, to bo neka motivacija, da bo sedaj predsednica republike še bolj nekako dovzetna na te tematike, da bo vedno pazila na te stvari. Sedaj seveda po eni strani lahko celo rečemo, da je temu res tako, torej bila je, ko je bil odprt Narodni dom pri svetem Ivanu, torej udeležila se je dogodka. Seveda tukaj je pa potem prišlo spet do tega drugega neljubega lapsusa. Zdaj, ne vem, težko rečem, ampak mogoče je tudi tako, seveda vsakemu se lahko tudi zgodi, da se narodno izrazi, ampak hkrati tudi mogoče, kar je pogosto, kar ne bom zdaj to očital sem predsednici, kar je pogosto v slovenski družbi, da se ta manjšinska vprašanja, pa vprašanja zemejstva, izseljenstva, dojemlja kot neka zelo preprosta vprašanja, da se jih tako malo z levo roko odpravi, dejansko pa so to zelo kompleksna vprašanja. Ne? Recimo različne skupnosti Slovencev, pa ne nazaj tudi manjšin v Sloveniji, so si med seboj zelo različne. In seveda od različnih kontekstov je tudi odvisno, katere besede so prave. Tako da seveda te njene besede niso bile dobro sprejete. Zdaj, vemo, da predsednica republike ima kot vsak predsednik torej pravico do skupine svetovalcev, seveda ima potem svetovalce za zunanjo politiko, mednarodne odnose, ekonomske zadeve, človekove pravice. Mogoče bi veljalo tudi nekako imeti koga, ki bi nekako jo pripravljal o manjšinskih tematikah, preden bi sprejemala delegacije ali pa odhajala na take obiske. Kajti torej, kaj je domovina, torej kaj je domovina Slovencev v Italiji, kaj je domovina različnih manjšin? Torej, domovina izhaja iz besede dom, torej tam, kjer se počutim doma, torej mogoče bi kdo tudi rekel, da se čuti, da je njegova domovina Italija. Ampak nekako iz vprašanja seveda te dijakinje izhaja, da je referirala na domovino kot na Slovenijo. In ne nazadnje seveda je to tudi razumljiva stvar, kajti recimo ti dijaki, ki potem hodijo v srednje šole, temu v Italiji reče v višje šole v Trst, torej nekateri so gotovo iz mesta, recimo nekateri pa iz Krasa, Tržaškega Krasa, in seveda, če se oni sprehodijo par sto metrov čez mejo, mogoče so že v eni vasi na slovenskem Krasu. In verjetno, da seveda s temi ljudmi na Krasu čutijo več povezovalnih elementov, kot recimo z nekom iz Barja, Neaplja ali tako naprej. Torej, verjetno se v tem okolju čutijo doma in seveda so navezani na slovensko kulturo. Kakšen pa je sicer položaj Slovencev v Italiji? Ne vemo, da je bilo leta, mislim, da 2001 sprejeta zaščitni zakone. Tako, torej, seveda, po drugi svetovni vojni je prišlo do spremembe meja med Italijo in Jugoslavijo in to je bil en dolgotrajen proces. Tako da popolnoma je bila meja določena še leta 1975 z ozenskimi sporazumi in usporedno, torej, ko se je pogajalo o mejnih vprašanjih, se je tudi nekako poskušalo urediti manjšinske pravice. Tukaj je bila Jugoslavija do italijanske manjšine precej bolj
odprta, ali Jugoslavija ali Socialistična republika Slovenija, medtem ko se je Italija tem mednarodnim obveznostim nekako izogibala. In situacija tudi taka, da vse do leta 2001 so Slovenci v Italiji čisto pravno formalno imeli tri različne statuse. Slovenci na Tržaškem so bili najboljše zaščiteni, ker je to še izhajalo iz časa svobodnega tržaškega ozemlja in so imeli že tam norme. Slovenci na Goriškem niso imeli teh pravic, ampak so pa imeli določene pravice, ki so jih dali zahodni zavezniki takoj po drugi svetovni vojni, ko so do leta 1947 to območje torej imeli v zasedbi, so potem recimo imeli pravico do uporabe jezika, slovenske šole in tako naprej. Medtem ko na Videmskem, torej v Benečiji, v Rezi, vse do sprejeta tega svetega zakona, Italija sploh ni priznavala, da tam živijo Slovenci, ampak je govorila o različnih skupnostih slovanskega izvora. Zdaj, razlog v tem je bil, da na Goriškem pa na Tržaškem so ti Slovenci postali del Italije po prvi svetovni vojni, medtem ko v Videmski pokrajini že 1866 s tem znamenitim beneškim plebiscitom in to je seveda bil čas, ko je bila Italija še v fazi združevanja, risorgimenta. In ker so že pred zaključkom te faze oni postali del Italije, so jih vedno smatrali, torej, da niso Slovenci, ampak da so del, torej, da so Italijani, ker so bili že od začetka del te države. Poleg tega pa, ker so tam že ves čas bile samo italijanske šole, ljudje pa so posledično govorili samo narečno obliko slovenščine in italijanski jezik, torej niso osvojili knjižne slovenščine, niso se imeli kje spoznati slovensko zgodovino, slovensko kulturo, torej tudi njihova narodna zavest ni bila tako razvita. In seveda potem tudi sami niso bili prepričani, kam se umestiti in nekako Italija je na to struno dolga leta igrala. Potem po samosvojitvi Slovenije, pa po vstopu Slovenije v Evropsko unijo, so se nekako te stvari razlahjale, ampak seveda tudi danes, torej čeprav pravno ne več, v praksi še vedno so razlike med temi tremi območji, sploh pač Benečija in Rezija ima nek drugačno stopnjo pravic. Seveda lahko pa za vse tri nekako območja rečemo, da se pojavljajo določene težave, da se vedno spet odpirajo določeni problemi, določene rešitve se ne najdejo, tako da nekako ne moremo reči, da so stvari idealne. A nekaj, vi ste pred, mislim, da pred nekaj leti napisali prav knjigo o Slovenci v Rezi, a ne? Torej, pravni položaj in dejansko življenje slovenske jezikovne manjšine. A ne? V bistvu, nekako bi rekel, da je položaj slovenske narodne skupnosti oziroma Rezije nekako specifičen. Ne? Tako, torej, Rezija je nekako po eni strani del te zgodbe, ki je značila tudi za Benečijo, kar sem že opisal, torej zgolj poznavanje narečne oblike slovenščine in posledično drugačna narodna zavest. Hkrati pa je Rezija še nekako, lahko rečemo, bolj radikalna v tej smeri, kajti to gre za eno, seveda tudi majhno, ampak zelo zaprto dolino na drugi strani Kanina, ki zaradi prav teh okoliških hribov, gora in predvsem Kanina, torej je imela zelo omejen stik sosedi, tudi z sosednimi Slovenci v Soški dolini in posledično se je ta njihov dialekt, narečje, drugače, ločeno, samostojno razvijalo, pa tudi kultura. Ne, recimo, v Rezi deluje že iz 19. stoletja folklorna skupina Val Rezija, ki pleše te tradicionalne rezijanske, torej slovenske plese, ampak recimo so zelo specifični, ker so edini, ki ne vključujo harmonike in tako naprej, plesi so drugačni. Je pa zanimivo, ker je to dejansko recimo med vso to folkloro, ki se danes poustvarja, to je edina folklorna skupina, ki pleše še iz časa, ko se je to ples dejansko plesla v vsakodnevnem življenju, torej obstaja kontinuiteta. Ni to najprej zamrlo in potem se začelo obujati. No in vse te razlike, ki so potem skozi zgodovino nekako razlikovale Rezijo od sosednjih območij in to posebno narečje zaradi lastnega razvoja v tej zaprti dolini, vse to je privedlo tudi do tega, da številni Rezijani niso smatrali, da je rezijansko narečje slovensko, ampak so mislili, da je to nek samostojen jezik, nekateri so potem to povezovali z ruščino in tako naprej. In leta 2009 je dejansko tukaj prišlo do enega precejšnjega poslabšanja, kajti zmagal je nov župan, ki je začel zelo radikalno protislovensko kampanjo in vse, kar je njemu, po njegovem mnenju, dišalo po slovenstvu, po slovenski manjšini, povezavah Slovenijo, je sistematično ovjeral, rušil, uničeval in njegovi podporniki tudi. Tako da dejansko ti ljudje, ki so bili izpostavljeni kot govorci zborne slovenščine, knjižne slovenščine, kot tisti, ki se povezujejo Slovenci na Tržaškem, na Goriškem, v Soški dolini, so bili tarče številnih napadov, šikaniranj, celo fizičnih napadov. In tako da potem se je nekako zdaj pravi trenutek, da sem
ob koncu študija prava o tem napisal diplomsko nalogo in na to je ta diplomska naloga postala ta knjiga, torej, kjer analiziram pravni položaj slovenske manjšine v Rezi, torej, kako to zaščitno zakonodajo aplicirati v praksi v nekem tako zelo konfliktnem območju, kjer tudi del prebivalstva seveda si želi zaščito, del si je ne želi, vsi pa seveda si želijo predvsem ohraniti narečno obliko slovenščine, knjižna slovenščina pri katerih je prisotna, pri nekaterih ni. Tako da to pred desetletjem in več je dejansko to bilo eno tako zelo vroče vprašanje. Na srečo so se danes, do danes stvari nekoliko spremenile, ne bom rekel, da so idealne, ampak Rezija ima novo županjo, ki je veliko bolj konstruktivna, torej slovenski kulturni delavci veliko bolj nekako v miru lahko delajo, razvijajo svoje programe. Ne nazadnje pa tudi Rezija je zelo odvisna od Slovencev, lahko tako rečem, kajti jaz za Rezijo pogosto rečem, da so to živi brežinski spomeniki, to arhaično narečje in nisem edini, verjetno, ki tako mislim, kajti na desetine slovenskih avtobusov turistov vsako leto prihaja v Rezijo spoznavati to posebno slovensko kulturo, nihče drugi iz Italije, iz Avstrije to ni tako zelo zainteresiran in seveda to pomeni, da potem številne restauracije, trgovine in tako naprej živijo od slovenskih turistov in seveda lahko samo upamo, da bo to potem postopno privedlo tudi do bolj nekako samoumevnosti, da je tudi slovenski knjižni jezik lahko prisoten na tem območju, torej da Slovenci nič slabega nočemo Rezijanom, da tako rečem. Hvala. Se pravi, smo lahko veseli, da se tudi v Reziji stvari popravljajo. Sedaj pa sledi kratek premor z oglasi. Ponovno pozdravljeni v oddaji Beremo. Če nadaljujemo tale naš pogovor, vi ste tako zasebno, kot strokovno in kot državni sekretar za Slovence v zamejstvu in po svetu praktično obiskali vse kraje, destinacije, glavne, ključne, kjer živijo Slovence po svetu. A ne? Pri tem me zanima, a še vedno velja, da je v izseljenstvu med slovenskimi narodnostnimi skupnostmi najbolj dejavna, najbolj živa narodnostna skupnost v Argentini. Dovolite, da na to vprašanje odgovorim najprej z eno šalo. Rekli ste, da sem te skupnosti obiskal tako zasebno, profesionalno kot državni sekretar. V resnici kot državni sekretar in prej uslužbenec urada najmanj. In to je tudi bil pogosto, en pogosto očitek, torej kako jaz razumem, kako naj bi Slovenija skrbela za naše rojake zunaj, kako dejansko skrbi, da seveda delovanje vlade, delovanje urada je zelo uradniško, birokratizirano, pisarniško. To je ena stvar, torej, kjer obstajajo številne priložnosti še za izboljšavo, torej, kot je rekel papež Frančišek, ne, pastirji morajo smrdeti po ovcah. In to velja tudi seveda za nekoga, ki se ukvarja z Slovenci po svetu, torej mora poznati tematiko. Jaz seveda sem imel to priložnost, da sem zasebno iz vlastnega zanimanja te skupnosti obiskal, hkrati pa pred uradom sem služboval na fakulteti in sem sistematično poskušal prijavljati projekte za univerzami, kjer so te večje slovenske skupnosti, da sem preko tega lahko seveda gostoval na teh univerzah, hkrati pa obiskoval te skupnosti in sem potem lahko ustvaril nek tak globalni vtis, kako te skupnosti živijo slovenstvo in kako različne so si med seboj. In da bi vsekakor pritrdil torej, vaši trditvi, slovenska skupnost v Argentini je najbolj vitalna še, torej tam se je slovenščina najbolj ohranila, hkrati pa še vedno ima impresivno kulturno delovanje, torej recimo samo v Buenos Airesu recimo 6 narodnih domov, kjer jih ima 5 še vedno vsako soboto, sobotno šolo za otroke, potem imajo skupno srednjo šolo, številne kulturne preditve, nastope pevskih zborov, premijere gledaliških skupin, neformalna druženja, športne aktivnosti, tako da dejansko tukaj gre še za eno zelo kohezivno skupnost, ki nekako zelo ustraja pri tem izvornem slovenstvu. Se pa seveda stvari tudi tam spreminjajo, torej čisto naravno je, da seveda je vedno več mešanih zakonov, ampak mislim, da so tudi pri tem precej uspešni, da nekako tudi te argentinske torej, zakonce vključujo v te aktivnosti, da se tudi oni učijo jezika, da ne nasprotujo temu, da hodijo otroci v sobotne šole in tako naprej. Tako da je, rekel bi, da je razvoj skupnosti pozitiven.
Kakšne spremembe pa doživljajo te slovenske izseljenske skupnosti drugje? A ne? Recimo, Cleveland je nekoč veljal za največje slovensko mesto na svetu. A ne? Mislim, sam sem bil približno 15 let nazaj, tudi v tem delu, kjer je pač, so bili nekoč skoncentrirani Slovenci, pa ta glavni narodni dom. Takrat so ga že delno upravljali tudi pač črnska skupnost in tako dalje. Kako je s tem? Ja, torej, Cleveland je bil in lahko rečemo, da najverjetneje še vedno je največje slovensko izseljensko mesto, je pa tukaj skozi čas prihajalo do precejšnjih demografskih sprememb. Tud, recimo za razliko od argentinske skupnosti, o kateri sem prej govoril, seveda sem imel pri tem v mislih povojno politično migracijo, je recimo večina Slovencev v Združenih državah Amerike se preselila že precej prej, od 1880 do prve svetovne vojne, potem sta nekako še medvojni in povojni val okrepila to skupnost, ampak potem s časom so se stvari začele spreminjati in v času hladne vojne, ko se je Amerika bala jedrskega napada, je potem tudi začela industrijo umikati iz mestnih središč drugam in Slovenci, ki so se po prihodu naselili blizu teh tovarn zaradi služb, so se tudi naselili strnjeno, da so se med seboj pomagali, ker seveda v prihodu niso govorili angleško in tako naprej. Potem pa, recimo v 60-ih, je bilo to že čisto drugače. Številni Slovenci so se povzpeli po socialni lestvici in so torej imeli že boljše službe, hkrati pa so bili popolnoma integrirani v to ameriško okolje in seveda potem je vsak nekako svoje nastanitev iskal tam, kjer nekako mu je to omogočilo največjo kvaliteto življenja, tako da potem danes imamo Slovence v Clevelandu, ki bolj kot v mestu živijo na obrobju mesta in se potem vozijo na slovenske preditve v narodne domove, v center, k mašami, v župnijah, ki so stali v centru, tako naprej. Ni pri vseh skupnostih tako. Nekatere so te centre odprodale in jih zgradile zunaj. Slovenci so hoteli ohraniti to kulturno dediščino in nekako še vedno zahajajo v te sosedske, ki danes niso več večinsko slovenske, ampak seveda, kot ste omenili, hkrati s tem pa tudi recimo te narodne domove oddajajo lokalnim prebivalcem za njihove preditve, da s tem lažje ekonomsko preživijo. Tako da gotovo tudi slovenska skupnost tako v Clevelandu kot v zadanju sploh vse spreminja, pa tudi druge. Recimo prej, ko sva govorila v Argentini, ne, torej recimo imamo to zelo živo povojno skupnost, hkrati se je v Argentino med obema vojna preselilo tudi okrog 25 tisoč primorcev, ki so bežali pred fašizmom, ki so se nekako porazgubili v tem velemestu. Ta skupnost ni več živa v tej fizični obliki, da bi se redno srečevala, ampak recimo opažam pa v zadnjih letih, recimo, da postajajo vedno bolj aktivni na socialnih omrežjih, da iščejo korenine, da se zanimajo, od kje prihajajo in tako naprej. In recimo, potem imamo pa še eno tako tretjo specifiko v Argentini na severu, eno skupnost celo iz 19. stoletja v provinci Entre Rios, ki so jih po prihodu 1878 nasilno asimilirali, in so oni 100 let niso vedeli, odkje prihajajo, so pa potem začeli iskati svoje korenine in je dejansko celotna skupnost nekako obudila svoje slovenstvo in ima danes tam parke, poimenovane Republika de Slovenija, svoje kulturne centre, svojo sobotno radijsko dajo in tako naprej. In v vseh državah lahko opažamo, da seveda tudi, če se nekje slovenstvo pri določenih ljudeh izgubi ali pa nekako stopi v ozadje, to ni enosmerna pot. Torej, ta trend iskanja korenin, vračanja k slovenstvu je zelo prisoten in tudi to je ena stvar verjetno, ki bi jo morali mi bolj nagovarjati in bolj imeti pred očmi. Kako pa je z vključevanjem Slovencev, ki se po osamosvojitvi izseljujejo pač v izseljenstvo, torej po svetu, a ne? Pred časom ste vi za demokracijo dejali, da je Slovenija doživela najhujše izseljevanje med letoma 2012 in 2018, ko se je vsako leto izselilo med 8 tisoč in 10 tisoč državljanov, kar je predstavljalo približno polovico rojene generacije. Tako, torej, po osamosvojitvi Slovenije vse do izbruha te velike finančne krize izseljevanje ni bilo zaskrbljujoče, potem pa se to po letu 2012 radikalno spremenilo. Nekoliko, seveda, zaradi ekonomskih zadev, verjetno je kaj k temu potrebovalo tudi vzdušje v državi takrat. Po letu 2018 se stvari na srečo izboljšujejo, tako da številke padajo, še vedno pa niso nizke. Ne? Torej, še vedno govorimo o 6000 in več ljudeh, ki se vsako leto izselijo. In tukaj bi nekako lahko rekel, da seveda ne moremo vse dati v isti koš. Jaz sem recimo, ko sem srečeval te ljudi po svetu, srečal že take zelo negativno nastrojene posameznike, ki so, ne vem, niso marali Slovenije,
niso jih zanimale slovenske seljenske skupnosti in tako naprej. Hkrati pa lahko rečemo za te Slovence, torej v določeni meri tudi se kdo nekako vsaj občasno pridruži kakje obstoječe aktivnosti jih zanima, še bolj kot to pa so se tudi začeli ti Slovenci povezovati v določene svoje inicijative, recimo predvsem nekako vidi pomembni sta dve. Prva je društvo Vtis, Vtis je kratica za v tujini izobražene Slovence, torej kamor se lahko včlani vsakdo, ki je neko stopnjo študija dokončal v tujini. Torej, za Vtis je seveda značilno, da nimajo nekih svojih fizičnih prostorov, imajo pa svoje podružnice po veliko državah sveta, dobivajo se na kakih javnih prostorih, v veleposlaništvih, v spletnem okolju, ampak ohranijo neko vez. Druga taka organizacija pa je Ameriško-slovenska izobraževalna fundacija ASEF, tukaj tudi sam aktivno sodelujem. Torej, to je fundacija, ki povezuje približno 55 slovenskih profesorjev, ki delujejo po najboljših univerzah na svetu. In vsak profesor, ki se pridruži ASEF-u, se nekako zaveže, da je pripravljen vsako leto za 10 tednov brezplačno vzeti nekaj študenta iz Slovenije, da pri njemu, torej, ne gre na izmenjavo kot študent, ampak da je del tega laboratorija, te katedre, torej te skupine, da vidi, kako se stvari delajo na najboljših univerzah. Hkrati pa ASEF ponuja tudi obraten program, torej da ponuja take programe spoznavanja korenin, torej da mladi potomci Slovencev čez poletje pridijo za 10 tednov v Slovenijo, tukaj spoznajo zgodovino, kulturo svojih prednikov, ampak ni samo to, hkrati pa je cilj in nujen pogoj, da ti posamezniki 10 tednov delajo v Sloveniji. Torej, ASEF jim najde neko službo oziroma prakso, zato ker je cilj, da bi se tudi nekako profesionalno povezali s Slovenijo in da bi se potem mogoče te profesionalne vezi nadaljevale in da bi preko tega bili tudi bolj motivirani za ohranjanje slovenstva in prenos te identitete na potomce, ko se vrnejo domov. Čeprav pa mogoče, če dovolite, mi je še to sedaj prišlo na misel, da velja omeniti, da recimo sploh iz Argentine, pa marsikdo, ki se udeleži tega programa ASEF, se pa na to tudi odloči, da se bo vrnil v Slovenijo, torej da bo tukaj živel. Tako da imamo kar nekaj recimo različnih inženirjev, informatikov, zdravnikov, ki so potem se naselili tukaj in je dejansko to nek program tudi za vračanje Slovencev. Prej, ko sva govorila pač o slovenskih narodnih skupnostih v zamejstvu, a ne, sem vas pozabil vprašati še za Slovence na Hrvaškem, ne? Ker v bistvu, ko smo bili v Jugoslaviji, pač to drugače in smo kar v bistvu na Slovence na Hrvaškem pozabili, a ne? Ampak v bistvu je pač slovenska narodna skupnost na Hrvaškem kar številčna, ne? Čeprav njihov število žal upada. No. Žal upada. Tako torej, seveda v času Jugoslavije nekako se je štelo, da z Avnojem so bile vse nacionalne zadeve rešene in o tem se nekako ni bilo zaželjeno govoriti. Potem pa seveda po razpadu države je bilo treba to tematiko na novo urejati. In kar se tiče Slovencev na Hrvaškem, je tukaj bilo kar nekaj takih sprememb. Najprej so bili priznani kot manjšina, potem so jih izbrišli iz ustave, potem pa so jih znova napisali. Sicer Hrvaška na te stvari gleda precej drugače kot Slovenija in kot večina Evrope, namreč oni imajo v svoji ustavi preko 20 manjšin in veliko manjšin z ne tako veliko pravicami. Poleg tega pa je tudi zanimivo, da oni nekako ne tako zelo ločujo med tradicionalnimi, zgodovinskimi, avtohtonimi manjšinami in nekimi priseljenci, kar je seveda standard v Sloveniji in drugje. Tako da potem tudi neke zelo majhne skupnosti lahko dobijo ta status in recimo pri Slovencih se to posledično pozna tako, da recimo imajo Slovenci, ki živijo kot del avtohtone naselitve na obmejnem območju, recimo najbolj izrazito v Gorskem Kotarju, formalno enak status kot recimo nekdo, ki se je naselil v Splitu ali pa v Dubrovniku. Ampak seveda potem pri udejanju teh pravic pa je drugače, kajti seveda ta skupnost ob meji, vendar lahko rečemo, da je bistveno bolj vitalna. Tudi Slovenija to podpira, recimo prav v Gorskem Kotarju se pravkar gradi vzorčna kmetija, ki jo financira Slovenija, ki ne bi potem bila to nek vsestranski, gospodarski, kulturni, šolski center, kjer bi se ljudje po eni strani seveda bi jim dalo to neko gospodarsko osnovo za zaposlitve, pa recimo ta tehnika, ki bi se tam uporabljala, bi lahko tudi ostali ljudje, ki tam živijo, jo uporabljali, hkrati pa nek kulturni center. Tako da, bom tako rekel, no, nažalost, čeprav v teoriji Hrvaška daje kar nekaj pravic manjšinam, v praksi Slovenci praktično nimajo nobenih manjšinskih pravic, torej nimajo dvojezičnih napisov, ne uporabljajo uradnega jezika, nimajo svojih medijskih vsebin in tudi število pripadnikov slovenske skupnosti za vsakim popisom upada. Ampak recimo za Gorski Kotar pa lahko rečem to obmejno območje, torej da je trend obraten, da tam skupnost doživlja eno novo renesanso in da je
ta nekako slovenska identiteta vedno bolj izrazita in tudi nekako, da iščejo te poti za nekako navezavo na Slovenijo. To čezmejno povezovanje pa je bilo tudi že prej nekaj samoumevnega, recimo številni ljudje iz tega območja so že desetletja zaposleni v ložu in tako naprej. Ste avtor znanstvene monografije Medetnična integracija v lokalnem okolju, primer Nove Gorice in Gorice. Tu imava knjiga to na mizi. Čeprav razumem, ste doktorirali ste teme v tej doktorski disertaciji oziroma knjigi, ki je išla pri Goriški Mohorjevi družbi leta 2021, pa ste preučevali nekako te medetnične odnose v tem delu Slovenije in sosednje Italije. Tako torej, če smem podati eno zgodbico, torej ozadje za moj doktorat in tudi za to knjigo je tako ena zelo zanimiva zgodba. Namreč, jaz sem bil na fakulteti zaposlen kot mladi raziskovalec in to pomeni, da potem moraš v 3 letih in pol napisati tudi doktorat. In moj mentor, Nikola Genov, ki ni bil po rodu Slovenec, je nekako seveda prišel v Novo Gorico iz Berlina in nekako imel neko drugačen pogled na našo lokalno realnost in on mi je rekel tako, vidim, da se te zanimajo manjšinske vprašanja, ampak manjšine ne delijo problemov, zato bo vedno manj denarja za njihovo raziskovanje, vedno več bo v Sloveniji priseljencev, vedno več težav bo in vedno več bo denarja za raziskovanje. Če boš pisal doktorat o priseljencih, te vzame v službo, če ne. In to je potem bil nekako povod, da sem nekako svojo temo samo iz te manjšinske tematike preusmeril tudi na to migracijsko, ki me je seveda tudi zanimala. In v doktoratu sem se ukvarjal predvsem z vprašanjem, torej, koliko je Sloveniji uspelo integrirati predvsem priseljence z območja nekdanje Jugoslavije v to družbo, to je kakšne so razlike med posameznimi narodi, kakšne so razlike v stopni kulturne, politične in ekonomske integracije, kakšne so obeti za naprej, ter predvsem ne nazadnje, torej Slovenija je bila do sedaj bolj kot ne priča samo torej, priseljevanje iz Zahodnega Balkana, torej populacije, ki nam je kulturno blizu, medtem ko takoj čez mejo v Gorici, v Italiji, pa seveda lahko vidimo tudi že precej populacije, ki se je preselila iz afriških, iz azijskih držav, kjer je seveda kulturna razlika večja in je za posledično tudi potrebno drugače pristopati k integraciji. Nekako vprašanje, na katero sem potem tudi poskušal odgovoriti, je, kaj se Nova Gorica lahko nauči od Gorice, torej in kako naj se torej Slovenija pripravi, da bi ta integracija v prihodnosti dobro potekala. Torej, kaj so bili pa recimo na čisto nakratko te vaše ključne ugotovitve? Torej, zanimivo je, torej sem se predvsem koncentriral na obe obmejni mesti, da vendarle, čeprav seveda živimo v neke zelo podobne realnosti, so tudi neke zelo zanimive specifike. Torej, za Slovenijo je značilno, da je naša integracija relativno dobra, boljša, kot si mi mislimo, kajti vendarle teh konfliktov in teh težav ni bilo toliko, je pa seveda ena taka recimo šibkejša točka, recimo jezik, kajti nekako zaradi podobnosti jezikov, seveda smo mi nekako nismo ustrajali pri govorjenju slovenščine od prvega dne in potem, ko pa seveda nekdo vidi, da si s tem jezikom lahko, svojim maternim jezikom lahko pomaga, niti ne načrtno verjetno, ampak seveda potem, če si lahko pomagaš prvi dan, si tudi naslednji dan in potem to nekako prehaja v leta in desetletja. Recimo v Italiji to ni tako, recimo v Italiji se priseljenci zelo hitro in zelo dobro naučijo italijansko. Hkrati pa recimo, ne vem, imajo v Italiji priseljenci precejšnje stanovanske probleme, torej njihovo stanovansko vprašanje ni rešeno, medtem ko v Sloveniji tega ne moremo zaznati. To so tako recimo zanimive primerjave, recimo, kjer se kažejo razlike. Opazil sem, da ste se v knjigi ukvarjali tudi z tako imenovanimi izbrisanimi in v bistvu ste citirali razne izjave zanimive, no? A ne? Ja, torej, zanimive zgodbe, v bistvu njihove usode in tako dalje, pa tudi to, kaj so se mislili drug od druga in podobno. No? Ja, torej, zdaj, recimo, izbrisi niso bila neka tema, ki bi jo jaz načrtno želel obdelovati v svojem doktoratu, kasneje v knjigi, ker seveda to je toliko kompleksna tematika, da bi potem bi se bilo treba samo na to fokusirati, ampak ko sem se pa recimo potem pogovarjal sploh o tej politični integraciji in tako naprej, so recimo številni moji intervjuvanci sami navajali te primere, torej o tem govorili in seveda sem te stvari potem tudi upošteval, dal v analizo. In zdaj tukaj seveda, kar se tiče te zgodbe izbrisanih, lahko sam ponovim to besedo, ki sem jo že enkrat uporabil, torej dejansko zelo kompleksna zadeva. Zdaj, moja ocena je, da tukaj mi ne moremo Sloveniji reči, da je to nesrečno zgodbo naredila iz neke
hudobije ali pa pač nekaj nacionalizma, ampak obratno, ne, mogoče malo naivnosti, čelo dobrodušnosti, kajti takrat se nekako predvidevalo, da seveda vsakdo, ki ima v Sloveniji stalno bivališče, torej bo sedaj želel prevzeti slovensko državljanstvo. Torej se mu je tako zelo odprtih rok ponudilo boljši status. Ne? Recimo v baltskih državah z rusko populacijo temu ni bilo tako. Medtem, ko se seveda številni očitno si tega niso želeli in nekako ni bila pa predvidna ta možnost, da bi pa ostali na status stalnega bivališča, torej se jih hotelo povzdigniti in seveda potem je seveda iz tega odpira, to je zdaj zelo posplošeno, je tudi še bolj kompleksne stvari, to seveda potem še odpira številna vprašanja. Ne na zadnje, pa tudi tukaj moji intervjuvanci, seveda so pa tudi nekako nekateri seveda čutili solidarnost s temi ljudmi, medtem ko drugi so pa nekako čutili, da so oni leta 90, 91 izkazali pripadnost tej državi, si uredili status, glasovali za to državo in tako naprej, medtem ko seveda so za kakega soseda videli, da je bil proti osamosvojitvi, da sploh ni živel v Sloveniji in da je potem dobil odškodnino in da se zdaj živi boljše kot oni in se jim to ni zelo pravično in tako naprej. Tako da so nekako večplastne te zgodbe, ki so jih v teh intervjujih izpostavljali. Nekako se približujejo koncu najnega pogovora. Vi ste skupaj z Eriko Jazbar pred leti naredili poglobljen pogovor z borcem za slovensko demokratizacijo, osamosvojitev, državnost, samobitnost in tako dalje, z ustanoviteljem Slovenske kmečke zveze, gospodom Ivanom Obmanom, ki je zdaj že pokojni. Knjigi ste dali naslov Ivan Obman za naš dragi dom in rod. Knjigi oziroma v pogovoru pa je z vami, pa je gospod Obman razkril določene stvari, za katere prej nismo vedeli. Recimo tudi to, da se je leta 45 skupaj z domobranci recimo umikal čez Koroško in podobno. Ne? Tako, torej, jaz lahko rečem, da sem si za zelo veliko čast štel, da sem nekako bil povabljen k pripravi te knjige, ker sem Ivana Obmana kot osebnost že prej globoko cenil, tudi zato so me k temu povabili. In seveda ta knjiga pa je bil nek način, da sem ga še pobliže spoznal, ta njegov miselni svet. Seveda odprl se nam je, nekako nam zaupal to svojo zgodbo in res mislim, da to je en tak dokument slovenske osamosvojitve, ki bo ostal. Hkrati pa seveda slovenska osamosvojitev ni nastala na vakumu, torej Ivan Obman nam tudi pokaže svojo življenjsko pot, ki je ena seveda številnih življenjskih poti, ki so jih ti akteri kasnejša osamosvojitev preživeli. Torej res je, Ivan Obman ni bil sam domobranec, je pa takrat ga nekdo njegov kolega, ki je bil v partizanih, opozoril, da je na seznamu za likvidacijo, tako da se je potem umaknil leta, to je maja 45, na Koroško, na Veterinsko polje, se pa to tudi na to kmalu vrnil, bil nekaj časa, zelo kratek čas, zaprt v Loškem gradu, potem pa prišel na domov in začel delati na kmetiji, prevzel kmetijo in nekako tam odživel svojo življenjsko zgodbo in seveda lahko rečemo dosegel vrhunec v času osamosvojitve, ko je seveda postal predsednik prve demokratične opozicijske stranke, torej dajal korajžo tudi ostalim, verjetno si upal na plan, pa seveda potem bil član predsedstva, bil 4 leta poslanec v državnem zboru in ne nazadnje lahko rečemo seveda neka taka splošno spoštovana osebnost, avtoriteta vse do svoje smrti. In verjamem, da človek, ki nas lahko tudi danes še nagovarja s svojimi zelo jasnimi mislimi. Vi ste pa, predvdajo ste mi rekli, da ste pa tudi v tisk poslali še eno knjigo. Ja, res je. Torej, v svojem doktoratu sem nekako kombiniral sociološki in pravni vidik. Torej, sociološki vidik je bil ta, kar sem ga prej opisal, torej medetična integracija, vključevanje priseljencev. Medtem, ko sem se v pravnem vidiku ukvarjal z torej modelom manjšinskega varstva v Sloveniji v primerjalni perspektivi. Torej, za Slovenijo lahko opazimo, da so nas po osamosvojitvi vedno spet navajali kot nek zgled manjšinske pravice, zaradi stopnje pravic, ki dajemo italijanski in mađarski narodni skupnosti. V zadnjih letih pa je to nekako iz teh mednarodnih gremijev nekako šlo. Torej, vedno bolj smo pogoste tarča kritik, nič več nismo tisti vzorni. In torej, želel sem analizirati, ali je to neka pravična sodba ali ne. Tako da sem potem ta slovenski model postavil v nek primerjalni kontekst. Torej, kako druge evropske države varujejo manjšine, kakšni so mednarodni standardi in kje je Slovenija. Tako da čez nekaj mesecev je bila tudi ta knjiga že na policah. In rešil vprašanje za konec.
Glede na to, da je bilo večino najnega pogovora vezano na Slovence v zamejstvu in po svetu, me zanima, kaj bi vi dejali, kako ohraniti slovenstvo tako v Sloveniji, kot v zamejstvu, kot tudi po svetu, torej v treh Slovenijah, kot se rado reče. Torej, ohranitev slovenstva za nas ni samo ena od možnosti, ampak je tudi to nuja, torej naše ustavno izhodišče. Torej, mi kot država Slovenija smo v prvem stavku temeljne ustavne listine torej zapisali izhajajoče iz volje slovenskega naroda in prebivalcev Slovenije, torej s tem smo prebivalcem Slovenije povedali, da vsakdo, kdor ni Slovenec, je tukaj dobrodošel in enakopraven, ampak seveda, da smo sploh imeli pravico do samoodločbe, do plebiscita, je bilo tukaj narodno vprašanje ključno. To smo ponovili tudi v tretjem členu ustave in zato to je ne samo pravica, ampak tudi dolžnost vseh državnih institucij in vseh, ne nazadnje, tudi nedržavnih institucij, sploh teh, ki se financirajo iz državnega denarja, da seveda slovenstvo ohranjajo. Tudi zamejstvo in izseljenstvo, to je naša ustavna kategorija. V peti člen ustave smo napisali posebno skrb Slovenije do zamejstva in izseljenstva. In torej, kaj nas nekako povezuje, torej za veliko večino Slovencev je to seveda slovenski jezik, v nekaterih primerih, recimo kot prej smo omenili Cleveland, to ni več tako nujen atribut, so pa seveda drugi vidiki zavesti in torej vedno moramo izhajati iz tega, seveda, da to je naše državno izhodišče in da morajo biti tudi vse politike temu prilagojene. Hvala. Našemu današnjemu gostu, dr. Dejanu Valentinčiču, se prav lepo zahvaljujem za sodelovanje v oddaji Beremo. Glejte nas še naprej in berite dobre knjige. Srečno!